Dež, megla, mraz. Ste tudi vi eden tistih, ki v vsak dan vstopa brez kakršnega koli upanja na nekaj boljšega? Zjutraj budilka. Zaspali ste. Spet boste preskočili zajtrk. Poglejte jih. Se ne vedo, kam grejo. Tudi vi kdaj na nabito polni avtobusni postaji razmišljate, da bi se usedli na avtobus nazaj proti postelji. Kako boste preživeli teden? Šele torek je. A ni treba, da je tako. V naši vzgojni izobraževalni ustanovi... Oprosti, ti lahko pomagam? Iščem šolo, ki mi bo omogočila dobro izobrazbo, razvoj kritičnega mišljenja, umetniško izražanje in to po obrok. Potem pa si na pravem mestu. Pridi. Predstavljamo vam SVŠ Google. Na prvi pogled izgleda kot vsaka običajna stavba. Ima vrata, okna, trofazno elektriko in delujoč vodovod. Poleg prostornih učilnic imamo tudi plesne dvorane. Gledališke dvorane. In... glasbeni studio. Poučuje nas ne eden, ne dva, ampak veliko carskih profesorjev. Glavna stavba ima tri nadstropja. Vsa obarvana v dijakom prijazne barve. Nadstropja so med sabo povezana z 98 stopnicami, ki so pozorno zgrajene v namen ohranjanja fizične pripravljenosti dijakov in profesorjev. Kaj pa na vrhu? Perilo. Program je zasnovan na podlagi gimnazije, kar pomeni, da srednjo šolo zaključite s splošno maturo, poleg tega pa pridobite še cel kup drugih veščin in znanja. Pri nas se je znanju dobesedno nemogoče izogniti. Kaj salt ena? Razporeditev elektronov. Po orbitah. Kdo je predstavnik sofistov? Protagora. Kaj pa vi delate? Medtem, ko razvijam desno polovico možganov, ne zapiram možnosti za upis na naravoslovno fakulteto. No, pri nas tega nasilnega zvonka ne boste slišali. Mi smo SVŠ Google. Pri nas dijaki znajo sami gledati na uro. Kaj boš ti? Ma, ne vem. Vse zgleda ful dober. Poleg široke izbere toplih obrokov na naši šoli, tako naši dijaki izbirajo tudi med nadpovprečnim številom tujih jezikov, ki se jih lahko naučijo pri rednem pouku. Sokec? Quel plaisir de parler la plus belle langue du monde. Los típicos franceses. Solo charlarían. Que bailarán. Se volete litigare bene, studiate l'italiano. Frieden, es gibt genug Streit auf der Welt. Ein Wurst vielleicht? Glupost. Čitati literaturo v originale, je to smisel žizni. Ok, razumem. Vsi ste ful pametni, vsi ste ful ustvarjalni, noben ni lačen. Ampak, kako se pa dijaki dejansko počutijo na tej šoli?
Ma ne vem. To pa je res težko povedati z besedami. Okej, okej, wow. Kog je še do vrha? Čist malo še. Strme pot do kvalitetne srednješolske izobrazbe. SVŠ Google. Oaza sredi Bežigrada z razgledom na Ljubljanski grad.